Ja, lep pozdrav, smo iz podjetja Pivka in smo pripravili letošnjo inovacijo. Gre v bistvu za naše izdelke. Vsi naši izdelki so, smo v letošnjem letu pripravili v bistvu tak sistem izdelkov. Vse naše salame, od piščančjih prsi do posebne salame, so polnjeni v bistvu s omega-3 naravnim virom. Gre pa v bistvu za tak postopek, da piščančom v krmo dodajamo laneno seme, ki v bistvu potem, ki je naravni vir omega-3 teh maščobnih kislin, ki so v bistvu zelo, gre za v bistvu za nenasičene maščobe, ki so zelo zdrave, v bistvu zdrave za telo in zato smo vse, v bistvu vse izdelke smo začeli dajati v piščanče, v bistvu to je naša specialiteta, piški piščanec, potem file, bedra, pripravili smo tudi njami hrenovke, v bistvu v tem bi v bistvu dal, da imamo kot Pivko, imamo tudi pod firmo Njami, tu imamo pa v bistvu hrenovke s sirom, v bistvu vse je brez ovoja, isto polnjene z omega-3 naravnim virom in to je v bistvu to.